Letošnji že 56. sejem Agra v Gornji Radgoni, ki ga štejemo za najpomembnejši kmetijsko-živilski sejem v tem delu Evrope, je potekal od 25. do 30. avgusta. Na 71.300 kvadratnih metrih razstavnih površin je novosti in vrhunske blagovne znamke z področja kmetijske tehnike, pridelave in predelave živil ter prehrane predstavilo več kot 1840 razstavljavcev iz 32 držav. Sejem smo obiskali v sredo, 29. avgusta, ko je sejemski dan v organizaciji zadruge Kooperativa Kristal zaznamovalo tudi strokovno srečanje pridelovalcev sladkorne pese, ki so ga naslovili Sladkorna pesa nas povezuje. Vse dni sejma pa so predstavniki zadruge Kooperativa Kristal z vsemi informacijami v novični pridelavi kraljice poljščin bili na volju tudi na stojnici v hali B. Moram povedati, da je obisk zadovoljiv, kar v redu, tako da se vidi, da je zanimanje za našo delo. In kakšne vprašanja recimo postavljajo tisti, ki torej obiščajo vaš stojnico vašo? Ja, seveda najbolj jih zanima sladkorna pesa, sladkor, potem kak je dalec zgodba z tovarno v Sloveniji, pa nasplošno tudi samo stanje v sektorju sladkorja. No, vprašajo morda tudi, kako bi se včlanili v zadrugo, kako bi lahko spet pridelovali sladkorno pesa. Ja, tudi to obstaja nekaj zanimanja in predvsem to pri mladih kmetih, ne? Kar je pohvalno, ker pač mladi vidijo eno perspektivo v tem, tak da in mi smo s tem zelo zadovoljni. In zakaj se vam zdi prav, da je torej tudi vaše združenje tukaj na sejmu? Ja, to pa absolutno je prav tudi iz tega vidika, da se vidi, zakaj se s tem ukvarjamo, kako smo vpeti v to zgodbo o pridelavi sladkorne pese, ki smo nekoč že imeli. Tako da jaz mislim, kot mladi pridelovalec, da je prav, da se ta poščina vrne na naše njive, ker to je ena perspektivna kultura, ki nam prinaša sigurno en največji dohodek z polja, posebej v zadnjem času, ko so cene ostalih poljščin prepuščene trgu samem. Sladkorni pesi, modernizaciji in promociji njene pridelave pa je svojo prisotnost na sejmu posvetila tudi Fakulteta za biosistemske vede Univerze v Mariboru. Na naši stojnici pa promoviramo naš projekt Po kreativni poti do znanja v sladkorni pesi. No in kakšne vprašanja se porajajo mimo idoči? Veliko pride starejših ljudi, ki poznajo sladkorno peso, ki so sladkorno peso nekoč pridelovali in to seveda zelo fascinira, da mi ponovno nekaj delamo v tej smeri. No in recimo, koliko imajo interesa in volje, da bi jo recimo še pridelovali nekateri? Imajo, zelo je interes za to. Ravno danes me je prišla ena gospa vprašati, kje bi prišla do kakšnega kontakta, ki bi lahko, da bi pač naslednjo leto ponovno pridelovali, ne, sladkorno peso. Tako da je kar veliko zanimanje je. Kakšno pa je sicer tvoje mnenje o takšnih promocijah na sejmih? Se ti zdi prav, da se na tak način predstavljajo različna podjetja, inštitucije in tako dalje? Ja, seveda se mi zdi prav. To je glih en stik z javnostjo, kjer ljudje lahko zvejo, ne, kaj se dogaja, kaj mi počnemo. Ne. Tako da, ja, zelo se mi zdi prav to. Znano je, da smo pač na fakulteti aktivni tako na področju različnih projektov, predvsem tudi na področju uvajanja ponovne pridelave sladkorne pese in zaradi tega smo tudi danes tukaj. In vam bo uspelo torej na nek način tudi s takšnimi promocijami pritegniti čim več pridelovalcev? Ja, seveda računamo na to. Izkušnje prvih dveh let so relativno dobre, čeprav sta obe leti klimatsko izjemno težki, lani je bila suša, letos je bilo preveč padavin, predvsem v prvi polovici leta, kar nam zdaj povzroča težave z cerkosporo. Sicer pa kljub temu te stvari nekako obvladujemo in upamo, da bo dober pridelek.
Med obiskovalci na sejmu oziroma gostje zadruge Kooperativa Kristal so bili tudi predstavniki vodstva tovarne sladkorja Viro iz Virovitice. Kot pravijo, je sodelovanje s slovenskimi pridelovalci sladkorne pese več kot dobrodošlo. Tako je, zato mi jesmo danas ovdje gdje dajemo maksimalnu potporu proizvođačima iz Kristal zadruge u onom znanstvenom, stručnom smislu, a ovaj dio koliko god je to moguće da se država i vjerujem da se ona uključiva, da ona daje vjetar u leđa proizvođačima ovdje na obostrano zadovoljstvo. U svakom slučaju mi vjerujemo da će ta suradnja biti značajnije veća nego što je to bila u ove protekle dvije godine, a tako i obećavaju i proizvođači. Danas mi jesmo ovdje iz tog razloga gdje ćemo na neki način tu suradnju potaknuti, još više isprovocirati i dati evo još značajniji vjetar u leđa da ta suradnja bude dugoročna na zadovoljstvo i jedne druge strane. I koliko je vama, vašoj šećerani, potrebna takva suradnja sa Slovenijom? Virovitica je tako pozicionirana da je proizvodni dio na neki način dosta širok i velik. Iz tog razloga uključujemo praktično od istočnog dijela Baranju pa do zapadnog dijela i Sloveniju. Isto tako repa se ugovara i proizvodi na mađarskom području. Iz tog razloga možemo naglasiti s takvim prisustvom, odnosno pristupom, da je svaki hektar značajan i bitan, da tvornica radi maksimalno punim kapacitetom. Ja, res je, čutiti se to da lože prvo leto, dajem je nekako kot ta pomemben hektar vsak, kajti tovarna in to vsaka tovarna sladkorja je odvisna od količine predelane pese in posledično se jim zmanjša fiksni strošek, da tak rečemo. Tako da je ta naša vloga sedaj v tej pridelavi sladkorne pese v Sloveniji toliko bolj, da tak rečem, vesela ali pa kakorkoli obenem tudi zavezujoča, če to oni jemljajo tako resno in to posledično nam pomeni eno dodatno nalogo, da tudi svoj del posla resno oddelamo. Tako da jaz mislim, da bomo glede na to, kar so že nekako malo nakazali, da bo predstavljena sedaj na njihovi danima šečerne repe vizija za naprej, da bomo se verjetno našli tudi po letošnji kampanji in seveda tudi temu primerno tudi kakih hektar pridobili za naslednje leto. No in koliko pogodb je podpisanih, za koliko hektarjev? Ja, mi smo letošnje leto proti pričakovanjem seveda povečali iz lanskih 70 na 190 hektarjev, tako da nekaj malo propadlo zaradi spomladanskih nalivov, tako da je nekje sedaj pese za pobrate okrog 185 hektarjev cirka, tako da je to bilo trikratno povečanje, če temo lahko tako skoraj da trikratno povečanje, če pa bodo rezultati seveda se pokazali kot dobre in tudi finančno, temo primerno, mogoče v zadovoljstvu vse večine pridelovalcev, bo verjetno naslednje leto, kot sem že omenil, kak je hektar več, se pa že pogovarjamo tudi o tem, kako naprej. Stroj, ne, boste v kratkem preizkusili? Tako, to lahko povem, zadovoljstvo seveda Slovencev, da tako rečem, ne, da bodo seveda ti hektari pobrani letošnjem letu z strojem za spravilo pese, ki bo v lasti enega od članov zadruge, pridelovalca sladkorne pese iz Pomurja. Imamo pa tudi že v Sloveniji čistilno prekladalno rampo, ki je tudi del pogodbe, da mora pesa biti predčiščena in naložena na kamion. In tudi to je že na našem štajerskem koncu, tako da se nekako začetka tega spravila letošnje leto ne bojimo in jaz upam, da bo v zadovoljstvu večine pridelovalcev pese upravljeno korektno in v zadovoljstvu kupca tudi dobro. No in kdaj se bo začelo spravilo? Ja, v glavnem bo, da sedaj moramo poslati prve vzorce na vzorčenje v začetku septembra,
Takrat se bo tudi ugotavljalo v laboratoriju in tehnološka zrelost, da tako rečem, pesa primerna za predelavo. In mi računamo, da bomo verjetno v začetku oktobra ali pa mogoče kaki dan prej z spravilom Slovenije začeli. Kajte, letos le moramo prej začeti, ker je pese več. In tako da se prej sedaj še en dober mesec primernega vremena, da bo sladkorna pesa sladkejša, da bo tudi cena višja in zadovoljstvo večje. Se pogovarjate morda s tovarno v Virovitici že o ceni za prihodnje leto? To pa ne, to bo verjetno sporočeno ali vsaj delno predstavljeno na tem, ki pa je 6. 9. in so danes nas povabili na ta dane šečene repe in tam se začne nekako govoriti že v bistvu o novi viziji in novih načrtih. In takrat se približno žena kaže tudi, seveda, kam seveda cena pese gre, ker je vezana na ceno sladkorja in trg je tisti, ki nekako uravnava vso to dinamiko. Tako da jaz upam, da nižje ne da šlo, prej na višje, ker vkolikor vidimo, da neki indeksi tudi sladkorje rastejo, tako da jaz mislim, da bo tudi industriji lažje, ker tudi industrija je potisnjena v eno mečkarje, ki jih pač trgovci nekako širijo ali pa ožijo, tako da in vsi smo nekako skupaj, tako da. Jaz se ne bojim na sodelovanje naprej. Strokovno predavanje na temo Sladkorna pesa nas povezuje je zadruga Kooperativa Kristal organizirala v sodelovanju s Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije, Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter z Mariborsko fakulteto za biosistemske vede ter z dvema uspešnima pridelovalcama sladkorne pese, ki sta svojo pridelavo predstavila kot primer dobre prakse. Splošen zaključek je bil, da je pridelavo kraljice poljščin potrebno podprti z vseh možnih strani strokovnosti in tudi finančno. Na takšen sejem gotovo sodi tudi promocija Ptujskega ljuka. Ta je, kot je znano, geografsko zaščiten od leta 2011, saj ga na Ptujskem polju pridelujejo že več kot 200 let. S svojim Ptujskim ljukom se je predstavila kmetija Erhatič iz Oslušavcev. Pravijo, da prodaja gre dobro. Ja, še kar vredo. No. Letos je sicer bolj slaba letina bila, ampak ljudje so nas že prepoznali. Ne. Smo že kar eno par let z geografsko označbo, smo že od leta 2011, odkar smo dobili požegnano z Brusla, ne, po domače povejano, da so zaščitili naš Ptujski ljuk kot evropsko posebnost. Recimo tisti, ki pridejo, ga poskusijo seveda, ne, imajo možnost ga tukaj na tej vaši stojnici tudi poskusiti in kaj pravijo po navadi? Ja, pravijo, da skoraj boljšega ni, ne, ker če to primerjamo, je avtohtona sorta in ni hibrid, ne. Po navadi iz praks mi ljudje pravijo, ne, hibridna čebula, pa tudi kuhari, ne, Ptujski ljuk ima večjo vsebnost sošine, to pomeni, če porabi kuhar pri kuhi 3 kilograme hibridne čebule, bo to te porabo samo 1 kilo. Ne? In je pa tudi, ker je rdeča čebula, ima svoj vrsten okus in ga zelo hvalijo za golaže, pa osebe tudi za solate je svež dober. Ima pa okus, eni pravijo, da je fejs pekoč, eni manj in vsak ima svoj okus. Ne? In kako sicer gre prodaja čebule? Te ja, zdaj nas je trenutno pod geografsko označbo, nas je 6 pridelovalcev in prodaja steče, pač vsak se po svoje trudi, ne? Ali na sejmih, ali pa tudi v trgovske verige, kot so naše kmetija, mi prodajamo v trgovine Leclerc, in pa tudi delno kaj kdaj v Tuš ali pa Mercator. To pomeni, da je promocija zelo pomembna, ne? Ja, vsekakor ne. Brez takšnih promocij ne bi bili tako prepoznavni, kot smo, ne? Čestitke, koliko pa sicer tega ljuka doma pridelate? Ja, pridelamo doma nekje na 1 hektarju, ampak danes, mislim, to leto je bilo slabo zaradi obilnih padavin v mesecu juniju,
in je pridelek šel na polovico. Ne? Tako da letos žal je slabše. Ja. Na 56. Agri so v okviru 44. strokovnega ocenjevanja vin podelili tudi naziv Vinar leta, ki je pripadel eni vodilnih slovenskih vinskih kleti, Puklavec Family Wines iz Ormoža. Nagrada za tekoče leto pripada vinarju oziroma vinski kleti, ki na ocenjevanju za 5 vzorcev vina v 3 različnih kategorijah pridobi največje število točk. Skupno pa se je na ocenjevanju pomerilo 573 vin oziroma 193 vinarjev iz 6 držav. Glede na titulo, ki se jo je prislužila klet Puklavec Family Wines, je bila njihova stojnica precej oblegana. Z letošnjim obiskom smo zelo zadovoljni, saj smo postali vinar leta in vsi želijo probati naša vina, seveda vsi želijo probati šampiona. Z obiskom smo vsako leto zadovoljni, saj imamo res dobra vina in ljudje to so že prepoznali in vejo in nas radi obiščejo, probajo naša vina in so seveda zelo zadovoljni. No in kaj pravijo recimo, tudi kupujejo kaj? Vsekakor, tudi prodaja je zelo vredo, imamo tudi sejemske cene, tako da so ljudje zadovoljni. Večinoma prodajamo kakšna slajša vina, damam, moškim kaka resna vina, to našo serijo Seven Numbers, ki je drugač ni v prodaji, tako da pride vsak na svoj račun. No in kaj ponujate tistim, ki obiščejo vašo stojnico, torej na pokušnjo? Ponujamo od naših najboljših suhih vin, se pravi vin, ki so izključno za Horeka, se pravi za hotele in restauracije, od naših penin, potem imamo tam linijo Jeruzalem Ormož in pa malo slajšo linijo Ljutomersko, imamo kakje dobre rumene muškate, se pravi od sladkih, pol suhih, suhih, vse, vsa vinčka imamo. No in kaj pravzaprav ena takšna udeležba na enem takšnem ali podobnem sejmu prinaša nekemu podjetju, recimo tudi vam seveda? Je vsekakor prepoznavnost, se pravi, da nas prepoznajo ljudje, ki nas še ne poznajo in pa seveda nas obiščejo naše stranke, že obstoječe, da prepoznajo kakve je naše nove produkte, da jim predstavimo nove letnike in pa seveda, da se malo podružijo z nami in da poizkusijo naša vina. Med razstavljavci iz Ormoške občine smo na sejmu našli tudi stojnico Trsničarske zadruge Žiher iz Bresnice, ki se ponaša 100-letno tradicijo. Prisotnost na sejmu pa je še vedno dobrodošla. Kaj vam prinaša sodelovanje na tem radgonskem sejmu? Pomeni to potem posledično več strank? Ja, tudi to, pa da se prikažemo ljudem, starim strankam, da malo poklepetamo, malo kaj rečemo, izkušnje pokažemo, kakšne drugačne, pa da iščemo nove stranke. No in tisti, ki pridejo na vašo stojnico, kaj običajno sprašujejo? Ja, potrsni cepljenka, vinske sorte, namizne sorte, biosorte, različne klone, različne podlage, marsikaj se dogovarjamo. In na kaj ste pravzaprav v vašem podjetju najbolj ponosni, recimo? S čim ste najraje pohvalite? Ja, najraje se pohvalimo z dobrimi trsnimi cepljenkami, katere vinogradniki radi pridajo ponovno po njih. To se pravi, da je dobra kvaliteta, mi pa smo zadovoljni, da jim lepo rase, da so iz njega zrasejo vrhunska vina, na katere smo tudi ponosni. Čestitke in seveda tudi čestitke za udeležbo tukaj na sejmu. Ja, tudi to je res, ne, tako da hvala lepa. Vsekakor vsako leto prihajamo sem, vse tako smo že na začetku rekli, da se malo spoznamo, da spoznamo tudi druge evropske države, kjer prihajajo na tržišče in izmenjamo kakšne izkušnje in take zadeve pač. Ne? No, se zgodi, da tukaj na sejmu pridobite tudi kakšno nove stranke, recimo, nove kupce? Ja, se ravno zato, ne, tako da vsako leto prihajajo nove, stari običajno se oglasijo tudi, tako smo rekli, in čakamo tudi na nove stranke, katere smo zelo ponosni na njih, ne. Mnogi stari in še več potencialnih kupcev pa se rado ustavi pri proizvodih oljarne Središče ob Dravi. Različni ljudje, starosti, kaj, kdo pač pride sem, se tu stavi, eni grejo mimo, eni se nam malo posvetijo, tak da ja, različni. No in kakšno je mnenje strank o vaših izdelkih?
Ja, na splošno je dobro, ne bučno olje, tako je dobro, mi imamo itak kvaliteto, tako da nam tu samo potrdijo, ne, tudi prek Avstrije, ne, ki imajo tako dobro bučno olje oziroma tradicijo, so z našim oljem tudi zadovoljne. Ne. Zakaj se vam zdi prav, da se promovirate tudi na tem sejmu? Ja, dejansko se moraš vedno promovirati, dokazovati, da si ostajaš, da si še vedno najboljše in s tem načinom rasteš. Sicer se oljarna kar udeležuje, ne, takšnih sejmov. V Radgoni ste vsako leto, kam še odhajate? Res je, v Radgoni se udeležujemo vsako leto, čeprav probamo malo pozicije menjava, da vidimo, kaj, kje bi bile še bolj razpoznavne. Prisotni bomo tudi v Celju, na Mosu, Kulinart v Celju, Narava in zdravje v Ljubljani. Seveda pa vsekakor lepo vabljenje na naš praznik Buč naslednji teden 8. septembra od 10. ure naprej. S oljem se promovirate še kaj drugo, recimo? Ja, naš paradni konj je dejansko bučno olje, štajersko prekmursko, tako da to je naš tisti vodilni artikl. Imamo pa seveda tudi bučnice različnih okusov, sladke, slane, pražene, mlete, ni da ni v glavnem. Vse, kar je na osnovi bučnega olja in bučnic. Podjetje Jeruzalem Sad se seveda tudi redno udeležuje Radgonskega sejma. Imate tudi svoje stojnice, še kakšno razen oljarne? Ne, drugih nimamo. Mi se pač tukaj predstavljamo svojim glavnim produktom, ki je pač vedno bilo in verjetno tudi na bodoče bo, to je bučno olje. Se sklenejo kakšni posli na tem sejmu? Ja, se sklepajo. Mi kot poljedelci in živinorejci bolj na te sejme hodimo s tem, da bi videli kakšne novitete, ki jih predstavljajo proizvajalci. Tudi za kakšne stroje se dogovarjamo in takšne stvari bolj, v tem smeri. Se vam zdi prav torej hoditi na takšne sejme, tudi recimo kot obiskovalec ali kot tisti, ki se predstavlja? Seveda je oboje zelo pomembno. Pomembno je biti viden in pomembno je seveda tudi videti kaj novega. Med kmetijskimi zadrugami, ki so se predstavljale na sejmu, je bila tudi ptujska, s katero zadnja leta sodeluje tudi vrsta ormoških kmetov. Gospod Janžekovič, kako gre sodelovanje s Ormožani? Ja, kar. Gre zagotovo leto 2018, eno prelomno leto. Nam letos poteka pogodba z kletjo. Žal nismo se mogli dogovoriti, tako smo mi želeli, da bi vso grozdje, ki zraste na ormoškem področju, šlo v ormoško klet, se pravi, vzeli bomo dobro polovico za njih, z ostalim grozdjem smo pač na trgu, iščemo kupca, imamo rešitev, vendar zaradi nekih dejstev, ki še niso čisto razjasnjeno na trgu, v tem trenutku ne morem reči, ampak upam, da bomo tudi za ostale vinogradnike, ki niso na seznamu za dobavitelje v ormoško klet, da bomo za njih tudi do trgatve leta 2019 imeli rešitev. Kar se pa tiče 2018, pa ni nobenega problema, trgatev poteka po predvideni dinamiki, tako da za letos ne pričakujem težav. Lahko tudi povem, da so mi bili skleti dani podatki, da bo tudi ta obrok zadnje pravočasno plačan, tako da bomo nekako zaključili plačila letnika 2017, pa potem začnemo z 2018. No, v vsakem primeru torej optimistično gledate na prihodnjo sodelovanje? Zagotovo. Zdaj, kakorkoli, klet v Ormožu ima kapacitete, posodobljena je, je ena boljših kleti ali pa tem rajonu širše, ne mislim samo Slovenije. Upam, da bojo še ostali del grozdja tudi enkrat rabili, zdaj so pač situacije take. Problem je s prodajo vino in na slovenskem trgu in zunaj in jaz si verjamem pač, da se tudi oni morajo prilagajati, da niso neka socialna ustanova. Mi bi pa seveda radi vse vinogradnike nekako rešili skrbi, kam bojo z grozdjem. Letos še kak je pomembno to, letos ni še grozdja na rabi, ni kupcov iz Hrvaške, Avstrijci nočejo imeti in tisti, ki pač ni vezan za neko pogodbo, na neko sodelovanje, bo letos imel težave, zagotovo ne. Mi bi seveda želeli vsem pomagati, vendar tudi so neke omejitve. Tisti pač, ki zdaj par let grozdja ni prodajal, je imel nekaj kupca, ki ga letos pustil na cedilu, mi bi mu z veseljem pomagali, ampak ne moremo. Ogromno je ponud, ogromno klicov,
imamo grozdja, lahko prodate, žal ne moramo, pa bi z veseljem to naredili. No, nekaj strahu je v ormoški občini tudi v zvezi s trgovinami, ki jih ima kmetijska zadruga. Se bodo kaj zapirale, bodo tu kakšne spremembe? Ta strah v tem trenutku mislim, da je odveč. Mi smo v Miklavžu zaprli kmetijsko trgovino, del asortimana, koliko pač je kompatibilen z živilskim programom, smo prenesli tja, ostalo žal ni šlo, tudi mi moramo računati neke ekonomske kazalce, kaj se nam splača, pa kaj ne. Ostale trgovine pa ne vidim nekega strahu, trgovine so še vedno v lasti deželne banke, ker so pač takrat bile zastavljene. Z deželno banko imamo dogovor, da bomo v trenutku, ko bo pač primeren, ko bomo tudi mi pridobili malo več kondicije, če bi temu rekel, mi smo ogromno investirali zadnje leti in zdaj malo te kredite moramo znižati in to uspešno delamo, potem bomo pa od banke te nepremičnine odkuple, tako da ne vidim nobene bojazni, trgovine za kmetijskim repromaterialom, ki so v tem trenutku v funkcije in tudi živilske, bojo tukaj ostale in nič se ne bo zgodilo. Nam je tudi interes, ormoško področje ni slabo, ni tako huda konkurenca, imamo dobre rezultate po vseh te leti, koliko sodelujemo, tako da bi naredili napako, če bi se umikali z tega terena. Pa tudi ljudje, kmetje, člani naši so nas sprejeli nekako, nam verjamejo vedno večje sodelovanja z zadrugo, ker smo se pač za ene stvari dogovorili in to, kar smo se zmenili, se vsak tega držimo. Predvsem so pomembne plačilne roke, da je zadruga kot poslovni partner v tej zgodbi zanesljiv, da če rečemo, da bo takrat to plačeno, bo tudi to plačeno. In zdaj po petih leti je pogodba za grozje, en dan nismo zamujali. Če je karkoli bilo med nami in kletjo, smo nekako to med sebojno amortizirali. Vinogradniki so dobili po tistih slabih letih, če lahko temu tako rečem, na rok plačeno grozdje je nekako se to zaupanje zdaj spet zadrugo krepi. Pred zadnji dan sejma Agra je minil tudi v znamenju slovenskih zadružnikov, prašiče rejcev in rejcev drobnice. Obe okrogli mizi na razstavnem prostoru Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano sta bili posvečeni mladim kmetom. Predstavniki ministrstva pa so se srečali tudi s predstavniki slovenskih zamejskih kmetijskih organizacij Agra Slomak. Sejem je v sredo obiskala tudi kandidatka za novo kmetijsko ministrico, doktorica Aleksandra Pivec, ki je v svoji izjavi za javnost uvodoma poudarila velik pomen ohranjanja in pomoči kmečkim zvezam v zamejskih državah. Torej, jaz sem na sestanku, ki smo ga pravkar izvedli z Združenjem kmetijskih organizacij iz zamejstva, podarila izjemen pomen tudi ohranjanja in pomoči našim kmečkim zvezam v zamejskih državah. Mi smo se na uradu resnično prizadevali, da smo bili v pomoč tudi na tem področju, da smo to dejavnost ohranjali. Se sem prepričana, da različne ekonomske dejavnosti ne samo podpirajo, ampak so dejansko tudi temelj ohranjanja slovenstva v zamejstvu. Tako slovenske zemlje, kakor tudi slovenske kulture in pa jezika. Jaz bom izjemno vesela in ponosna, vkolikor uspem stopiti na novo funkcijo in sem tudi tukaj že ponudila svojo podporo in pomoč, tudi na področju, se pravi, na novem področju, se pravi na Ministrstvo za kmetijstvo, ki mislim, da je že do sedaj odlično podpiralo in sodelovalo z zamejskimi združenji. Seveda bom to ohranila tam, kjer so dobre prakse bile razvite in sem prepričana, da še kakšno področje, kjer lahko to tudi nadgradimo oziroma izboljšamo. Jaz mislim, da se nahajamo v enem zelo pomembnem obdobju, ko se oblikuje skupna kmetijska politika v Evropski uniji in jaz vem, da nas čakajo težke naloge, ker bomo skozi to politiko oziroma oblikovanje strategij tudi na nivoju države morali reševati številne izzive v kmetijstvo. Jaz bom predpostavila v ospredje mogoče ravno tematiko, ki je aktualna danes, se pravi demografsko strukturo na kmetijah. To pomeni spodbujanje mladih prevzemnikov kmetijstva,
kmetij, da ohranjajo tudi družinsko tradicijo. Čim več vpeljevanja oziroma povezovanja z inštitucijami znanja, se pravi ohranjanje nivoja, vpeljevanja inovativnosti, se pravi vsega, kar se pač dotakne boljše izobrazbene strukture, opuščanje kmetijskih zemljišč. Jaz sama prihajam iz območja Ptuja, bližine Haloz in mi je ta problematika zelo dobro poznana, torej treba se boloti tudi tega področja, vsekakor so aktualne tudi podnebne spremembe in tudi tukaj bo treba posebno pozornost povečati temu, da bomo čim bolj kos se pravi tem odzivom na podnebne spremembe, ki so danes pač aktualne. Prav gotovo, jaz danes konkretno o ukrepih sicer ne bi želela govoriti, ker na tej poziciji še nisem. Jaz sem v tem trenutku kandidatka za kmetijsko ministrico, je pa res, da se tudi za tem že ukvarjam, se pravi, preglejujemo stvari, čakamo okvirje nove kmetijske politike in tega, na kakšen način se bomo, pripravljamo se na to, na kakšen način se bomo na to mi odzvali. Vsekakor pa je to ena od prioritet, tudi to področje, ki ste ga pravkar izpostavili. So potrebni. Jasno, so potrebni. Kaj pa samo oskrba, kako boste recimo, če boste torej ministrica, kaj boste naredili, da bo boljša samo oskrba? Torej, prav gotovo je to tudi eno pomembnih področij. Zavedamo se, da je tudi tukaj potrebno zviševati, se pravi, odstotek samo oskrbe, spodbujati k temu, promovirati in kot sem omenila že v začetnih prioritetah, bo to eno od ključnih področij, ki bojo postali del strategije, s katero se bomo lotili tudi priprave zelo ciljano usmerjenih ukrepov, s katerim bomo skušali ta odstotek tudi dvigniti. Ste morda pomagali pridelovalcem sladkorne pese, trenutno ravno kar poteka njihov simpozij? Vem, na ta simpozij sem tudi sama nameravala oditi, vendar so me danes številne obveznosti žal preprečile, mičkano se tudi urnik spremenil, sama prihajam iz tega območja, to je moj tudi rojstni kraj in absolutno bom tudi tukaj v podporo in pomoč, seveda pripravljena prisluhniti in po svojih zmožnostih in pač potem, kar mi tudi zakonodaja dopušča, pomagati in biti v pomoč. Razen kandidatke za kmetijsko ministrico, doktorice Aleksandre Pivec, je z vrha političnih krogov sejem obiskala vrsta obiskovalcev. Dan pred našim obiskom je bil prisoten tudi trenutni kmetijski minister Dejan Židan. Organizatorji verjamejo, da je, glede na število obiskovalcev, letošnji obisk bil rekorden in da ga je obiskalo čez 130 tisoč obiskovalcev. No, kakšno je vaše mnenje o takšnem sejmu? Ja, lepo, razvija se. Ne? Ste službeno tukaj ali kot obiskovalci? Poslovne partnere pa sem malo obiskal. No, recimo, s kakšnim namenom se pravzaprav pride na takšen sejem? Pred vsem vi, no, ki ste posloven človek. Ja, da vidiš kakšne novosti, da vidiš, kaj je starega, srečaš tudi kakšne poslovne partnerje, prijatelje, tak malo. Torej pravite, da se razvija, kaj ste opazili, da je novega? Zdaj bi težko rekel, da je novega, ampak vidim, da je ogromno razstavljalcev in da je to lepo urejeno in da zadeva dobro funkcionira. Ste našli tudi kaj domačih, z Ormoža? Ja, sem imamo tudi svoje sodelavce tu na Štajeru, na New Hollandu, tako da oljarna naša je tu, tako da je kar nekaj. No, iz Ptuja v Gornjo Radgono je kar dolga pot, kaj vas je pripeljalo? Je kar lepa pot, drugače smo vedno hodili z družino sem, pač na oglede, zdaj sem bolj službeno tukaj, tako da sem na poti iz službe. No in kakšno je vaše mnenje o takšnem sejmu? Gre seveda za velik sejem, veliko ponudnikov, se vam zdi prav, da se na tak način srečuje? Meni se to zdi super, tudi ko govorim recimo s svojimi strankami, zelo dosti se proda na takšnih sejmih, ponudba je krasna. Jaz bom tako rekla, jaz sem včasih hodila z družino, torej pred 20 leti še ni bilo tako, zdaj pa se je to super moderniziralo, bom rekla, zelo lepo.